Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Vroča tema na domovini, tokrat zadnjič pred nedeljskimi predsedniškimi volitvami, pred prvim krogom, seveda verjamemo, da bosta za izvolitev novega predsednika potrebna dva, ampak tokrat bomo pokomentirali zadnja predvolilna soočenja, nekako ocenili, kako so predsedniški kandidati letos pred volitvami pripravljeni na to vlogo in kako bodo obuli čevlje Boruta Pahorja, bodo morda premajhni ali pa preveliki z nocojšnjima gostjama, evropskima poslankama, pa tudi nekdanjima predsedniškima kandidatkama pred 5 leti. Z nami sta v studiju gospa Romana Tomc iz vrst Slovenske demokratske stranke. Dobar večer. Dobar večer. In iz stranke Nove Slovenije tudi njena nekdanja predsednica, gospa Ljudmila Novak. Dobar večer tudi vam. Dobar večer. Če se dotaknemo včerajšnjega zadnjega predvolilnega soočenja na televiziji Slovenija, nekako so si gledalci in gledalke vendarle lahko zdaj nekako orisali, kdo bi lahko bil najprimernejši za vodenje te funkcije. Borut Pahor odhaja po 10 letih. Vem, da imata vsaka svojega favorita, ki verjetno prihaja iz vajne stranke, pa vendarle, kdo vajo je morda v tej kampanji ali pa včeraj še prepričal, če začnemo z vami, gospod Novak? No, ravno sem bila na poti iz Štrasbura v času, ko je bilo to soočenje, tako da za začetek sem pogledala na letališču, potem sem pa bolj prebrala, kaj so povedali kandidati. No, zagotovo mene najbolj navdušuje ali pa svojimi stališči mi je najbliže Janez Cigler Kralj, ki ga tudi zelo podpiram, ker zame on je moralna avtoriteta, on se ne dela, on včasih še preveč iskreno pove, kaj misli, nekateri pa pač v kampanji bolj taktizirajo. No, zame kredibilno deluje tudi gospod Prebilič, ker župani ponavadi imajo veliko izkušenj na lokalnem nivoju. Tudi prej sem ga že poznala kot komentatorja, profesorja ob različnih priložnostih, tako da me njegova beseda prepriča. Pravzaprav bom rekla, da čestitam vsem kandidatom, ki so se za to odločili, da sploh kandidirajo, kajti to ni enostavno, ko se daš tako rekoč na ogled, ko lahko ti lepijo razne take in drugačne nalepke. Tako da vsak ima zagotovo nekaj pozitivnih stvari, nekatere stvari pa pač so drugačne ali imajo drugačne mnenje, tako da vseh ne morem enako dobro oceniti. Gospa Tomc. Ja, podobno kot kolegica Ljudmila, skupaj smo bili na poti, jaz sem si uspela nekaj malega pogledati za nazaj včerajšnja soočenja na televiziji Slovenija in kolikor sem uspela pa gledati že kakšna soočenja prej, moram reči, da so bila to ena boljših soočenj, predvsem z vidika tudi vodenja, ne nazadnje čisto iz tehničnega vidika, pa predvsem iz vsebinskega. Jasno je, da niso vsa vprašanja oziroma vsa mnenja, po katerih so kandidati vprašani, enako relevantna za to funkcijo, katero bodo opravljali. Tako da se velikokrat sprašuje o tem, o čisto dnevni politiki, ki je v pristojnosti vlade, o stvarih, na katere predsednik nima nobenega vpliva, pa včasih pozabi na to, da pa predsednik vendarle ima velik vpliv na določena področja, pa se po njih ne povprašuje. No, včeraj je gospa Rosvita Pesek postavljala res takšna vsebinska vprašanja in smo lahko dobili tudi odgovore na to, kako bodo kandidati ravnali, če bodo postali predsedniki v teh pomembnih temah. Ne samo o njihovih, ne vem, tudi o premoženju, če želite, njihovih napakah, ki se jih je odkrivalo ves čas. Jasno se je vsakemu poskušalo najti kaj slabega, komentarji raznih tvitev. Poglejte, to so popolnoma irelevantne stvari. Mi potrebujemo predsednika, ki bo predsednik vseh Slovenk in Slovencev, takšnega, ki bo deloval, jaz bi rekla z eno besedo, ker mi ta beseda res veliko pomeni, ki bo zares državnik. Takšnega rabimo, ki nas bo navzven
ker je to njegova pomembna funkcija v zunanjem svetu, zastopal dostojno, da bomo na njega zelo ponosni in seveda pa tudi navznoter poskušal opravljati tiste obveznosti, ki mu jih nalaga zakon, ne, njegove pristojnosti pravično, enako za vse državljane in državljanke in da bo na nek način seveda tudi neka taka svetla točka, povezovalna točka v tem našem res razgretem političnem prostoru. Niste pa omenili z imenom, kdo bi lahko bil tak predsednik? Popolnoma jasno je, je tudi moj kolega iz moje stranke. Sem ponosna na to, da lahko brez kakršnih kolik zadržkov rečem, da je pač dr. Anže Logar ne samo moj favorit, ampak mislim, da se je tudi v teh soočenjih izkazal kot tisti, ki lahko zelo dostojno nadomesti in nadaljuje pot predsednika Pahorja in da Anže Logar je državnik, če že ne zdaj bo, pa je na pravi poti, da to postane. In tudi na soočenih, čeprav je bilo nekaj očitkov, da se poskuša izogibati kakšnim konkretnim odgovorom, vendar je ravno to tisto, kar mu štejem v plus. Veste, vprašanja, ki so bila namenjena temu, da od kandidata zahtevajo opredelitev na levo ali desno in se mu potem to očita, niso tista vprašanja, ki bi bila dobro namerna. In Anže Logar se je temu spretno izognil in dal vedeti, da ne priznava delitve na levo in desno in da bo on predsednik vseh. Pa kar se tiče vsebinskega vidika, tudi njegova vprašanja oziroma odgovori na vprašanja z področja zunanje politike in to so pač odgovori, ki jih jaz pričakujem od predsednika države. No, se jasno je, kdo je vaš favorit. Gospa Novak je omenila še enega, ki je bil všeč. Kdo je morda poleg Logarja vas še prepričal? Zagotovo tudi za Janeza Ciglerja Kralja, ki ga poznam, lahko rečem, da je res srčen človek, da ima te osebne vrednote in osebno kakovost, iskrenost in to, čemor ne morem absolutno v ničemer očitati. Lahko bi rekla, da je res prijeten človek, da se je tudi izkazal kot minister, pa vendarle zelo nehvaležno je to, ampak vseeno je dr. Anže Logar na nekem višjem nivoju in po moji oceni seveda bolj primeren za predsednika države. Poglejte, dolgo se je ugibalo, da bi lahko desni politični blok nastopil na teh volitvah celo s skupnim kandidatom. Idejo o tem so obstajale že spomladi, v javnosti se je nekako omenjalo ime predsednika državnega sveta, gospoda Alojza Kovšce, potem je kandidaturo relativno zgodaj napovedal Anže Logar. Nova Slovenija je dolgo čakala, tudi verjetno na vašo odločitev, gospa Novak, saj v medijih se je o tem ugibalo, ali gre s to tekmo še enkrat ali ne. Na koncu se je relativno pozno tej tekmi pridružil Janez Cigler Kralj. Moje vprašanje je, ne, glede na očitke, ki so prihajali, češ, da bi se obe opozicijski stranki morali poenotiti z enim kandidatom, kako gledata na to tekmovalnost, ki tukaj obstaja, češ gre za drobljenje glasov in desni kandidat ima manj možnosti za uspeh. Kakšen je vaš komentar? No, nekajkrat sta imeli stranki skupnega kandidata, ne nazadnje je bila to gospa Barbara Brezigar, potem mi smo podpirali tudi Milana Zvera, ko je bil kandidat, enkrat je bila pa tudi podpora Lojzeta Peterleta. Ampak v prvem krogu ima vsaka stranka pravico, da ne rečem celo dolžnost, da predstavi svojega kandidata in mislim, da je tako čisto prav. Zakaj bi morali imeti na tej strani enega, na drugi strani jih pa imajo toliko? Tako da meni se to ne zdi prav nič narobe, kajti kandidat, ki pač kandidira z namenom, da predstavlja tudi vrednote stališča stranke, najbolje lahko predstavi, zastopa svojo stranko. Tako da jaz v tem ne vidim prav nič spornega. Zakaj se je Janez Cigler Kralj v to tekmo vključil tako pozno v primerjavi z Anžetom Logarjem? No, zaradi mene gotovo ne, kajti v stranki so dovolj kmalo vedeli, da ne bom kandidirala in je tudi predsednik iskal druge možnosti.
Seveda pa Janez Cigler Kralj se je sam pozno odločil oziroma tudi na prošnjo, bom rekla, predsednika in tudi sama sem ustrajala, da moramo imeti svojega kandidata in da v prvem krogu ni smiselno podpirati nekoga tretjega, ki sploh ni član naše stranke. Tako da sem bila potem tudi jaz zadovoljna in vesela, da se je Janez Cigler Kralj odločil za to kandidaturo, ker zame je on zelo dober kandidat, ki bi dejansko lahko povezal Slovence, ki tudi ni tako, bom rekla, zelo ideološko ožigosan, čeprav mu očitajo pač, da ima svoje stališče do splava in takih stvari, ampak on vztraja pri svojih vrednotah in te tudi do konca zastopa. Sicer, če v trenutku, ko želiš pridobiti volivce na drugi strani, odstopaš od tega, od teh svojih načel, potem to zgleda, da je to preračunljivo. In ko sem se jaz sama odločala o tem, ali biti kandidatka, pravzaprav jaz niti nisem o tem razmišljala, dokler me ljudje niso začeli k temu spodbujati, vem, da bi težko delovala kot nestrankarsko glede na to, da sem bila skoraj 10 let predsednica ene stranke, da je potem težko prepričati ljudi oziroma tudi odstopati od teh svojih stališč. In ker ne želim biti dvolična, in ne želim se pretvarjati, tako da nimam nič z Novo Slovenijo, pa vem, da imam. Tudi sama se potem nisem ogrela za to kandidaturo. Vsekakor je pa stranki bilo že dovolj časa to znano in pač v zadnjem trenutku je vendarle se Janez odločil za kandidaturo. Gospa Toms, kako vi gledate na to rivalstvo, ki je tudi v tej predsedniški tekmi med strankama, da ni desnica z enim kandidatom na teh volitvah. Ne na zadnje, takšne pobude so prihajale tudi z leve v zadnjih dneh. Slišali smo precej jezen odziv premijeja Roberta Goloba, ker se je nekdani predsednik Milan Kučan odločil podpreti Natašo Pirc-Musar, češ da gre za drobljenje glasov na levi, ki lahko pripelje na oblast. Tako smo razumeli avtoritarno desnico. No, gledajte, pravzaprav ne bi tega komentirala, kaj se zdaj dogajajo ti notranji boji, ki so res očitni tudi na vzven, ne morejo jih zadržati znotraj sebe, tako da prihaja to na dan, se bodo že dogovorili, očitno pa je, da so se zakalkulirali. Ne. Zakalkulirali so se pa v tem, po moji oceni, seveda nisem kakšen velik politični analitik, ampak tako vidim, da so želeli sprva doseči situacijo, kjer bi v drugi krog prišla dva leva kandidata. Vendar se jim ti načrti niso išli, ker očitno bo Anže Logar zagotovo prišel v drugi krog. Kaže, da bo v prvem krogu pometel s konkurenco. In z vidika desnega pola ne, je to, da imamo več kandidatov v tem primeru čisto v redu. Jaz tudi podpiram, da je več kandidatov. Bila bi pa nerodna situacija, ne, če bi se zgodilo, da bi si desni kandidati odžirali glasove in na ta način, ker bi bili drug drugemu konkurenca, omogočili, da v drugi krog dejansko pride ta dva leva kandidata, kot je bilo v načrtu Levice. No, ker se to ni zgodilo, ne, sem seveda zelo zadovoljna, mislim, da je to čisto v redu, ampak zagotovo imajo na Levici zdaj veliko več problemov kot na desnici. No, če lahko tukaj nekaj dodam svoje videnje tega, mislim, da tudi na Levici gredo namirno z dvema kandidatoma, ker ne vedo natančno, kateri kandidat bo bolj potegnil. Problem, ki ga ima Levica sedaj je v tem, da nobeden izmed kandidatom pravzaprav jim ni všeč. Pri obeh kandidatih so se pokazale slabosti, razpoke, ki so jih pridno novinari ali pa ljudje vrtali in zato so zdaj v toliko večji zagati, ker pač sami niso zadovoljni s temi kandidati. Ena kandidatka pa je odstopila. Tako da jaz mislim, da pač en kandidat z desne bo prišel, ta drugi pa tisti, ki bo dobil višjo podporo. Ni pa nujno, da bo ta prav ta dva, ki sta bila od začetka favorita. Morda še vaš komentar na to, kar se je dogajalo v zadnjih dneh v videoposnetku dva nekdanja predsednika
Napovesta podporo Nataši Pirc Musar, odziv predsednika vlade precej buren, gre za drobljenje glasov, niso razumeli, da bodo s tem pripeljali na oblast avtoritarce. Ja, to so pač njihovi komentarji, jaz ne gledam na to tako. Vsak pač ima pravico dati podporo komorkoli želi. Seveda je to lahko tudi zbudi pomisleke strani mnogih državljanov, zakaj bivši predsedniki dajo neko podporo. Tukaj se pač sedanji predsednik Pahor ni odločil, da bi nekomu izrekel podporo, ampak vsak ima pravico pač, da podpre tistega, za katerega pač navija ali misli, da je najbolj primeren. Tako da tukaj tudi mogoče gospod Golob v svojih komentarjih ni najbolj takten, bom rekla. Bom vaju izval še malce, glede na to, da sta iz vsaka iz stranke, ki je trenutno v opoziciji v slovenskem parlamentu, pa da sta bili prejšnji predsedniški kandidatki. Anžetu Logarju se gospa Tomc očita, da se poskuša distancirati od stranke SDS, od predsednika Janeza Janše, ves čas mu tudi na soočenjih mečev naprej, da tako rečeva, razno razne zapise vaših poslancev. Nekako da se poskuša tudi oddaliti od nekaterih vrednot stranke, očitki prihajajo, da taktizira, da je to samo za čas predsedniške kampanje. Kako vi gledate na to? Je šlo za dogovor znotraj SDS-a, da se poskuša na takšen način priti do mesta predsednika? Najprej, izjemno sem vesela, da Anžeta Logarjev nimajo očitati kaj drugega kot tvite njegovih poslanskih kolegov. Seveda je popolnoma jasno, da v tej bitki za predsedniški položaj mora Anže Logar dobiti 50% glasov plus en glas. To se pravi, da mora preseči tudi rezultat, ki ga dosega naša stranka, samo naša stranka, mora preseči rezultat, ki ga dosega celotna desnica danes v političnem okolju. Zato, če je to del taktiziranja, je to tudi pravilna pot. Sej drugače ne moreš priti do tega rezultata, ki si ga želiš. Ampak ne glede na to, ne, da je to taktiziranje, pa to nikakor ne pomeni. In Anžeta, jaz seveda zelo dobro poznam, da se odmika od svojih vrednot. In te vrednote so desnosredinske vrednote in vrednote tudi ne nazadnje naše stranke. Anže se nikoli ni distanciral od Slovenske demokratske stranke v smislu, da nas ne pozna, da noče imeti nič z nami. Je bil pa zadržan pri glasovanju o družinskem zakoniku. Ni se še odločil, kako bo glasoval glede referendumu. Ja, to je rekel, pač to so njegovi osebni razlogi. Jaz tukaj imam pač rahlo drugačno stališče, tudi vsebinsko utemeljeno in to, da tako razmišlja, to, da se bo odločil, kakor se bo odločil, je njegova legitimna pravica in potem ga bodo tudi volivci sodili. A ne? Ampak Anže Logar definitivno je človek, ki ne glede na to, da prihaja iz naše stranke, je človek vrednot in je človek, ki bo sposoben se tudi ne distancirati v slabem pomenu besede in pozabiti na svojo stranko, ampak se distancirati v dobrem pomenu tako, da ne bo na svoji funkciji forsiral samo en pol, ampak bo poskušal pač zagovarjati vrednotno vse, vendar preseči te delitve. To je njegova naloga kot predsednika države. Mi si želimo takega predsednika. In poglejte, če samo pogledamo neka druga soočenja, ne, kakšnih drugih televizijah, kandidati, ki najbolj zagovarjajo, da bodo predsedniki vseh Slovenk in Slovencev, ne pridejo na soočenja, ker jim televizija ni všeč. To se mi zdijo problematične zadeve. Ne? Samo eno čisto kratko pod vprašanje. Rekli ste, da je to verjetno prava pot, ker mora zbrati v drugem krogu več kot 50% glasov. Zakaj potem tudi SDS kot stranka na volitvah ne umili retorike, če bi to pomenilo boljši rezultat? Poglejte, stranka in seveda kandidat za predsednika države vseeno so drugačne zadeve, ampak verjamem pa, da bomo morali tudi v stranki SDS
v sedanjem času, po nekih volitvah, ki za nas niso bile uspešne, razmisliti, kako naprej, ali je to še pravilna. Mislim, smer zagotovo je pravilna. Gre zdaj za način, gre za tehniko, gre za vprašanje, koliko se oglašati, kako se oglašati, ali biti zelo aktiven v nacionalnem parlamentu za vlaganjem novih in novih pobud in zakonov, ali ne. Skratka, bolj tukaj ne govorim o vrednotah, ostajajo enake, ampak govorim o načinu, kako, jaz mislim, da je tudi prav, da je to samo refleksija, ki jo mora vsak upraviti, tudi naša stranka, kako naprej, da bomo naslednjič dosegli boljši rezultat. Gospod Novak, vaš predsednik Matej Tonin je dejal, desnica bo z Janezom Ciglerjem Kraljem dobila svojega kandidata, ki ga na teh volitvah nima, ker se je Anže Logar pomaknil preveč v sredino oziroma skoraj na levo. Prej sem v vašem odgovoru zaznal, ko ste omenili taktiziranje, tudi nek očitek Anže to Logarju, sem prav razumel. Anže Logar je sposoben politik. Ga že kar precej dolgo poznam. Mislim, da tudi kot minister je dobro deloval. Ampak v tem primeru pač ne deluje najbolj kredibilno, ko se distancira od nekaterih potez, ki sem tudi jaz menila, za katere sem tudi jaz menila, da niso ravno ta prave. In če si na čelu enega organa stranke, vendarle imaš vpliv na to, kaj, o čem tista stranka odloča. In to so tudi mediji dobro nagruntali, če tako rečem, tukaj lukne vrtali, drezali v to. In menim, da če Logar zmaga in postane predsednik, da bo pravzaprav sam v največji zadregi. Kajti na eni strani imamo parlament, kjer je pač ena večina, na drugi strani prihajajo z opozicijske stranke, ki je ne bo mogel kar tako zanemariti. Ko predsednik predlaga različne funkcije, mora imeti podporo parlamenta. Na drugi strani bojo verjetno pritiski tudi iz njegove stranke in njegovega predsednika. Tako da mislim, da bo, če bo, v nezavidljivem položaju. Jaz imam rada načelne ljudi in tiste, ki dejansko to, kar govorijo, tudi delajo in tudi živijo. Tako da v tem primeru ne morem reči, da v vseh pogledih zame deluje kredibilno. V zadnjih dneh smo opazili tudi nek manjši besedni dvoboj na Twitterju predsednikov vaših strank, ne, SDS-a in NSI-a. Govorilo se je okrog tega, da bi morda Nova Slovenija lahko sodelovala celo z Gibanjem Svoboda v neki koaliciji, če bi morda Levica odšla. Je to dobro, da se politični pol, desni politični pol na takšen način spušča takšno komunikacijo? Vemo tudi član vaše stranke, Janez Pogorelec, je bil zelo jasen, da bi se Nova Slovenija morala odpovedati sodelovanju z SDS-om, dokler je njen predsednik Janez Janša. Kako zdaj vi na to gledate? Je to dobro? No, ves čas mislim, da jaz zagovarjam iste stvari. Vedno zagovarjam to, da mora Nova Slovenija podpirati tisto, kar je dobro in prav. In pri tem je manj pomembno, ali to prihaja z leve, ali to prihaja z desne. Meni so pravzaprav te formulacije, tako bom rekla, bolj nekako ideološke oziroma to je bolj vse teoretično. Ker vemo, da pri nas levo pa desno je precej drugačne, kot je pojmovana to evropska delitev levo in desno. Zame je najbolj pomembno to, kaj je prav in kaj ni prav. Spoštovanje človeka, resnica, poštenost, to so tiste vrednote, ki jih jaz pri ljudeh najbolj cenim. Gospod Tomc, kaj boste bi dodali? Dodala bi to, da ni nam potrebno takšnih delitev in takšnih kreganj, ki se občasno pojavljajo, ampak po drugi strani je pa tudi res to, da Slovenska demokratska stranka se nikoli ni vtikala v to, kdo bo predsednik, kako bo sestavljena, kje bo ne nazadnje v opoziciji, v koaliciji, kakšna druga stranka, recimo Nova Slovenija. Medtem, ko mi ves čas dobivamo očitke na neke napotke, kako naj se obnašamo, kdo naj bo naš vodja. Tako da mi
mislim, da to ni potrebno, ne, se ukvarjati z drugim, vsak naj se ukvarja s sabo. Jaz bom najbolj zadovoljna, če bomo vsi tako močni, da bomo dosegli na naslednjih volitvah vsak po 30% glasov in potem zagotovo vodili vlado. Zdaj, kako se bo odločila Nova Slovenija, ali bo ostala v opoziciji, ali bo zamenjala levico v vladi, jaz to popolnoma prepuščam, so samostojna stranka, ni treba, da jim kdorkoli sugerira, kako naj se odločijo. Je pa jasno, ker se ne bomo vtikali v to, da bodo pa tudi posledice, ali bodo volivci potem to na naslednjih volitvah nagradili, ali ne bodo nagradili, to je pa seveda nekaj, na kar je treba potem računati. In če bodo presodili, da bodo nagradili, se bodo tako odločili, sicer ne. No, tukaj imam jaz eno kratko repliko. No, jaz sem na svoji koži občutila, da se vaša stranka še kako vtika v to, kaj bo naredila Nova Slovenija. Naprimer, pogoj, da Ljudmila Novak ne sme biti ministrica v vladi, ki so jo potem sestavili, pa me to nič ne boli, ker niti nisem imela te želje, ne? Da ne govorim o vseh potikanjih, ki sem jih bila deležna že eno leto pred predsedniškimi volitvami. In jaz lahko rečem, da sem največ naredila za Anžeta Logarja s tem, da ne kandidiram. Ker zagotovo bi imela lahko kakšen glas več. Tako da pravzaprav to utikanje, medijsko sramotenje, potikanje, to je tista stvar, ki mene pač pri tej stranki najbolj moti. In tukaj, zato sem bila tudi veliko krat kritična do te stranke oziroma do nekaterih potez, še posebej voditelja. Zdaj bi imela pa jaz repliko, če lahko. Prosim. Meni so te osebne zamere, ki jih gojijo, ne vem, kdorkoli že, ne vem čisto kdo, ker jaz sama v tem nisem vključena, ampak očitno kolegica Ljudmila goji neke osebne zamere, jaz mislim, da je skrajni čas, da se končajo, ker nam škodujejo vsem in ni to potrebno. V politiki ni prostora za osebne zamere. Mi se lahko dajemo na političnih, na političnem terenu. Pa tudi vašemu predsedniku veliko krat očitajo, da je zelo zamerljiv, ne? Naj razčistita, naj enkrat že razčistita te svoje osebne zamere, ki nas pač bremenijo. Vsak po svoje odreagira, mislim, da to ni dobro, ne z eni, ne z druge strani. Kakšni so pravi razlogi, kaj je ozadje? Jaz ne morem soditi, ker ne vem, ker nisem bila zraven, želim pa si in to ves čas zagovarjam, tudi znotraj naše stranke. Nam tega ni potrebno, da imamo dobre rešitve za Slovenijo, da bi lahko sodelovali in ves čas poudarjam, v času moje predsedniške kampanje je bil moj slogan spoštujmo in sodelujmo. Drži še danes. In to bi želela, da udejanimo v politiki nasploh in žal mi je, da je ta pogovor tudi prišel bolj na odnose bomo zdaj šli naprej stranko in ni potrebno. Spoštujmo in sodelujmo in ne širimo laži. Eno je so osebne zamere, jaz mislim, da nimam osebne zamere. Samo gotovo se ne morem strinjati s tem, ko mi potikajo, da jaz rihtam 100-milijonske posle z državo nekim tajkunom. Ne morem se strinjati s tem, da hodim v murgle in podobne stvari. Dobro, mislim, to so to zadeve, ki jih bo treba rešiti nekje drugje. Jaz bi si želela, da bi na tem stolu zdaj le sedel Janez Janša in da bi lahko s kolegico Ljudmilo te zadeve končno razčistila, ker jaz vedno nastopam kot nek medijator. Želim si, da... Mislim pa, da jih bo treba rešiti nekakšni kabi, ne v tem studiju. Hotela sem povedati samo to, da to so pač načini, ki jih jaz ne odobravam, in se mi ne zdi primirno in zato meni pač ta stranka ne deluje kredibilno. Dobro, gremo zdaj naprej k predsedniški tekmi, če se tja vrnemo. Vi dve sta sodelovali v predsedniški tekmi leta 2017 in imeli sta precej težkega nasprotnika. Ne? Marsikomu se je zdel nepremagljiv, marsikdo je prepričan, da če bi zdaj kandidiral, da bi spet zmagal. Ampak ko gledata kampanjo tisto pa zdajšnjo, kako se je ta kampanja spremenila, zdaj se nagovarjajo, oziroma zdaj se pogovarjamo o čisto drugih temah, korona je za nami, zdaj je tukaj draginja,
vojna v Ukrajini, res negotovi časi. Tisti, ki bo izvoljen za predsednika, bo verjetno moral povzdigniti svoj glas predvsej bolj, kot je bilo to v preteklosti, ne gospa Novak. Ja, zdaj so težki časi in zato seveda so na sporedu bile te teme, ki so aktualne v današnjem času. Takrat je bila glavna tema to, kdo se lahko poleg Pahorja še uvrsti v drugi krog. Pa če se ne motim, je bilo 14 kandidatov. Mi dve sva bili strankarski kandidatki takrat, tako da nisva skrivali svoje prave barve. Smo se pa pač pogovarjali o takratnih temah. Sedaj je prav, čeprav predsednik pač sam ne more neposredno odločati o teh stvareh, ampak je prav, da slišimo, kakšno mnenje ima nekdo, kakšno mnenje bo zastopil, s kom se lahko bolj poistovetimo, kdo bolj zastopa naša stališča, in zato je prav, da kandidati tudi povedo svoje mnenje glede aktualnih tem. Gospa Toms. Se strinjam, teme so bile seveda drugačne, danes so neke druge zelo, zelo pomembne in odgovori na vprašanje, ne? Recimo, ali v vojni, ne, ki poteka na ukrajinskih tleh, se nagibate na rusko ali na ukrajinsko stran, pa da ne razlagamo tukaj podrobnosti, ve se, za kaj gre, za sankcije, za enotnost Evrope, za obsodbo Putinovega režima. Zelo pomembno je, da ljudje vedo, kaj predsednik države o tem meni in na katero stran oziroma katero rešitev podpira. To je ključna stvar. In vidimo, ne, vsaj kakor sem jaz zaznala, kandidati so vsi za mir, kot da bi bili na tekmovanju za mis sveta, a ne, vsi smo za mir. Nihče nima rešitve. Ampak po domiru si pa predstavlja drugače, nekateri bi šli celo v Moskvo. Tako, videli, nihče nima rešitve, ne? In potem se izvijajo na vse možne načine in na koncu pridemo do tega, da iz tistega izvijanja ven dobimo nek signal, da kandidat pravi, pravzaprav, veste, vsi so krivi, a ne? Pa vsi naj pristopijo k pogajanjem za mir in skratka, iz tega ven izhaja, da ta kandidat ne obsoja ruske agresije na Ukrajino. Ne? To lahko zaključimo. In če so gledalci in gledalke pozorni, potem bodo znali zelo dobro ločiti, kdo je kdo. No, saj to sem želel dodati. Ne? Včeraj smo marsikaj slišali na zadnjem televizijskem soočenju. Ena kandidatka bi se šla pogovarjati s Putinom v Moskvo, tudi gospod Prebilič bi poskušal dogovoriti sestanek s Putinom. Po drugi strani smo slišali tukaj komentarje, da se Slovenija ne mora odpovedati sodelovanju v Evropski uniji pri skupnih sankcijah, ki jih Evropska unija kot celota zagovarja. Vidve sta evropski poslanki, kako gledate na to? Ne? Lejte, se takih poskusov, da bi se pogovarjali, pogajali, je bilo veliko. Nekatere je Putin sprejel, kot na primer Erdogana, nekaterih sploh zavrnil, se noče pogovarjati, hoče uveljaviti svojo voljo. Jaz mislim, da si vsi želimo, da bi se pogajal, da bi prišlo do končnega miru, saj si nihče ne želi te vojne. Dejstvo je, da je agresor Putin, jaz niti ne govorim Rusija, ampak Putin, ker ruski narod prav tako zaradi tega trpi. Seveda njegova propaganda je zelo močna, tudi meni pišejo ljudje, kako bi morali popustiti, kako bi morali Ukrajino žrtvovati in podobno. Mislim, da tudi Slovenijo mi ne bi želeli žrtvovati za to, da bo mir. In ruski narod ima pravico, da se bori in mi moramo biti čim bolj enotni, da pokažemo, da to, kar Putin dela, ni sprejemljivo za svet, za ta čas. On povzroča ogromno gorja. Ma pa nažalost močni propagandni stroj, ki še deluje, celo neki posnetke širijo kao nekih strokovnjakov, ki ugotavljajo, mislim, enake stvari, kot jih pač govori Putin. Seveda mu je zdaj težko stopiti korak nazaj. On se je zmotil pri tem, ker je mislil, da bo Evropa tako tiho, malo bomo pojamrali, pa bo šlo naprej, tako kot je šlo do sedaj. Moramo pa se zavedati, da to se ne bi končalo. Da bi šlo tudi druge države, sosednje države živijo v strahu, da bo šel naprej in da mi branimo evropsko demokracijo, mi branimo ta mir in meni je žal, da moramo za to pošiljati orožje.
Jaz bi raje pomagala s hrano, raje bi šla na mirovna pogajanja, ampak za mirovna pogajanja morata biti na razpolago dva. Tukaj je pa na drugi strani premalo pripravljenosti oziroma samo pod njegovimi pogoji. Če bo to in to, potem ja, drugače pa ne. Ja, gospod Tomcne, Miha Kordiš je tudi včeraj večkrat izpostavil, Slovenija mora takoj prenehati s pošiljanjem orožja v Ukrajino. Ne, ne, seveda ne. Slovenija mora zagovarjati evropske rešitve, to je del evropske rešitve. Če pa dovolite, da še to pokomentiram, kako do tega miru, kako s Putinom, seveda imam sama svoj pogled na to. Ob začetku vojne sem zapisala, oziroma nekje, no, kakšen mesec potem, Putinu se je najprej zgodila Ukrajina. To pomeni, ni jo zauzel v 14 dneh, kot je, ali pa v 4 dneh, tako kot je mislil, da jo bo, ampak je doživel upor. Potem se mu je zgodila Evropa in svet. To pomeni, Evropska unija je napovedala sankcije, po moji oceni bi bile te sankcije bolj učinkovite, če bi bile vse naenkrat, ker smo jih počasi dozirali, se je lahko na nek način navadil, plus izsiljevanje Nemčija, odnosi, plin in tako naprej. Zgodila se mu je Evropa in svet, ki sta pomagala Ukrajini, ne? In na koncu se mu bo zgodila Rusija. Jaz trdno verjamem v to, da bo ruski narod tisti, ki bo končal Putinovo ero. Kaj pa za to potrebujemo? Mnogi v Rusiji so odrezani od informacij, pojma nimajo, kaj se jim dogaja, menijo strani ruske Putinove propagande, so nafilani, da je Rusija ogrožena, da jih Ukrajinci ogrožajo. Ne? In dokler bo ta medijski stroj deloval, bo težko ruski narod prepričati, da bi se postavil po robu Putinu. Zato, jaz mislim, da ob vseh teh sankcijah, ob vsem tem, kar počne Evropa in svet za pomoč Ukrajini, bi morali delati tudi na tem, da prekinemo ta tok dezinformacij, neki na medijski krajini, da ljudje v Rusiji pridejo do informacij, do dejstev, kaj se sploh dogaja. In potem jaz mislim, da se bojo stvari spremenile. Ravno prejšnji teden je v tem studiju sedela dekanja fakultete za družbene vede oziroma vodja katedre za obramboslovje, ki je dejala, da poteka informacijska vojna. Mi na Zahodu dobivamo informacije takšne, kot nam jih posreduje ukrajinska stran. In tudi mi verjetno nismo čisto točno vsem obveščeni. Ampak zagotovo. Moramo se pomakniti v zadnji del oddaje. Borut Pahor se poslavlja po 10 letih. Vidve ste ga izvali pred 5 leti, ni vama uspelo, kako gledata na ta njegov drugi mandat. Težko mu očitamo, da ni poskušal spraviti slovenski narod. V tem zadnjem mandatu mu je uspelo kar nekaj zanimivih stvari, vrnitev narodnega doma. Skupaj s italijanskim predsednikom Mattarello sta obiskala fojbe, se poklonila žrtvam. Eni in drugi se mu marsike očitali, ne, češ, da se ni dovolj oglašal, da bi moral nastopiti bolj odločno. Kako gledate na ta Pahorov mandat? Je bil Pahor doslej najbolj takšen, ne, predsednik vseh Slovenk in Slovencev? Zagotovo lahko rečem, da si je za to prizadeval. Tudi sama imam pozitivno izkušnjo, ko sem predlagala v parlamentu zakon o prikriti grobišči in pokopu žrtev. Takrat sva zelo dobro sodelovala in drug drugemu pomagala, da je do tega zakona prišlo in da se sedaj izvajajo ti pokopi, prekopi, urejajo grobišča. Takrat lahko rečem, da je bil velik podpornik tega zakona in tudi se je udeleževal spravnih slovesnosti v Rogu. Seveda, zaradi tega je doživel tudi slabo voljo na drugi strani. Ampak tukaj moram reči, da to mu priznavam, da je bil pogumen, da je vztrajal na tem, da mrtvi vsi zaslužijo dostojen pokop, da moramo biti do njih spoštljivi, da ima vsak pravico do groba. Tukaj je bil predsednik obeh strani. Seveda včasih bi se ena stran želela, da bi bolj bil kritičen do potez druge vlade ali pa rečem z druge strani in obratno. Tako da krmariti med tem je seveda težko.
Kar pač meni ni bilo najbolj všeč, ali pa bom rekla, da tako ne pritiče ta včasih lahkotnost uporabe socialnih medijev in vsega tega. Tukaj morda je včasih malo pretiraval, tako da je izgledalo posladkano ali pa da to ne pritiče predsedniku. Seveda on je imel svojo razlago za to. Tako da jaz bom rekla, konec koncev se mi zdi, da je pozitivno vplival. Je pa vedno vprašanje, kako daleč lahko predsednik gre pri svojih izjavah, ampak ljudje, ko čutijo neko stisko, neko napetost, si pa čutijo neko krivico, takrat si pa želijo, da bi pa prišla beseda predsednika. Mogoče jo je včasih zamudil. Kaj pa v času največje zdravstvene krize v zadnjih 100 letih, ki se mu je tudi zgodila? Ne? Se je dovolj oglašal, kako ste videli njegovo vlogo? No, v tem času pandemije in krize pravzaprav smo bili vsi v težki situaciji. Ne vem, niti se ne spomnim, koliko se je on takrat oglašal. Mislim, da je pozval ljudi k strpnosti, k spoštovanju ukrepov. To vem, da je naredil, niti se ne spomnim, da bi takrat naredil nekaj spornega ali karkoli. Seveda lahko pa rečemo, da tudi sama nekatere vem, da je vlada takrat na novo nastopila, da je imela težko nalogo, da je veliko stvari bilo treba sprejeti, da tudi druge vlade so bile v podobni situaciji, da kakšni ukrepi se mi zdi niso bili najbolj domišljeni ali pa prehitri ali pa tako na horuk bomo rekli. Tudi kakšna ukrepanja morda, ampak situacija ni bila enostavna. Hvala Bogu, da smo na tej poti vendarle išli iz teh težkih razmer. Mislim pa, da predsednik vendarle je pozival ljudi k strpnosti in k spoštovanju ukrepov. Namreč na levi mu očitajo, da se ni oglašal, ko ne bi bile teptane človekove pravice in ko je vlada vladala z odloki in tako naprej, kako ste vi to videli. Na levi mu očitajo marsikaj, ampak jaz pa priznam predsedniku Pahorju, da je dobro oddelal svoj drugi mandat, predvsem drugi mandat, kjer se mu je zelo poznalo, da je veliko bolj sproščen, kot je bil v prvem mandatu. Mislim, da je bil razbremenjen marsičesa, ne vem, potencialne nove tekme za mandat. Vedel je, da dva mandata je to, ker zakonodaja ne dovoljuje več. In je naredil res kar nekaj dobrih potez. Ponavadi, ko nekdo odhaja, se vseeno spomenimo tistih boljših plati. Mislim, da se je nekako znašel, tako kot sem že prej omenjala, v tem razgretem političnem prostoru, kjer smo resnično nekako na dveh bregovih in ne uspemo najti skupnega jezika, ki bi pomagal Sloveniji, da bi malo lažje zadihala, si je pa Pahor za to prizadeval. In je bil, moram reči, pri tem velikrat tudi uspešen. Verjamem, da mnogo tega ne vemo, kje vse je moral kakšne stvari miriti, kaj vse je želel, pa pač ni mogel, ker to politično ni bilo mogoče. Pristojnosti predsednika nekaj jih je prav zelo veliko, pa tudi ne. Jaz mu ne zamerim, ne očitam, se mi zdi, da je to celo v redu, ker so drugačni časi, da je veliko se pojavljal na družbenih omrežjih. Poglejte te, recimo, druge voditelje, mlade voditelje držav, bolj na severni Evropi, recimo, to so skos po družbenih omrežjih. Na ta način pristopajo tudi k novi mladi generaciji, tako da mislim, da ni nikoli presegal meje dobrega okusa in da je pokazal tudi neko pot in mislim, da je prav, da naslednji predsednik bo tudi to zadržal. Morda še to, ne? Pozabljamo veliko krat omeniti, da predsednik republike je predsednik vseh Slovenk in Slovencev, tudi tistih, ki živijo zunaj Slovenije, pa tistih, ki so zamejci. Ena taka vroča tema v zadnjih tednih je bila zmaga italijanske desnice v Italiji. Primorci oblikovanja neke nove desne vlade tam niso sprejeli z največjim navdušenjem, bojijo se. Zdaj, očitali so vašemu predsedniku, ne, ker je čestitev gospe Melonjevi z nekim navdušenjem, da to ni dobro, da so tudi
ti novi voditelji v Italiji imeli pomisleke do vrnitve narodnega doma Slovencem in tako naprej. Skratka, kakšno stališče bo tukaj moral zavzeti novi predsednik republike? Ne? Pahor se je z Mattarello precej pogovarjal. Bo zdaj kaj teže, ko bo ta vlada Giorgia Meloni po vaše, gospa Novak? Ja, Italijani so pač odločili tako, kot so odločili. Žal se tudi v Evropi povečuje število populističnih strank, populistov, ki so bolj glasni, tako da to nas gotovo lahko skrbi. Tudi Slovenci v Italiji so strani levih strank večkrat doživljali večjo podporo kot strani desnih, kar mene zelo žalosti. Torej, nek odnos do manjšin je bil bolj mačahovski, če tako rečemo. Ampak zdaj seveda, ko bo Melonija vodila državo, bo seveda tudi ona morala sklepati neke kompromise, ker ne verjamem, da sprav hudo desno retoriko, da bo dolgo na oblasti. Tako da jaz upam, da te pozitivne stvari, ki so se začele, da bodo rodile rezultate oziroma da bo izpeljano in da bo tudi ta narodni dom dejansko prišel v las Slovencev, sedaj se je podpisano, ampak tudi dejansko, da ga bodo uporabljali. In da v tem smislu tudi te spravne slovesnosti, ki so recimo v Bazovici, sama sem bila takrat enkrat kot ministrica tam govornica, ki kamor pridejo tako levi kot desni, da si želijo neko sodelovanje, nek mir, spravo na tem območju, kar je edino pravilno. In upam, da Slovenci ne bodo doživljali časov, kot so bili v fašizmu ali pa strani te vlade, da bodo zapostavljeni. Gospa Tomca, vi delite navdušenje nad zmago italijanske desnice? Jaz mislim, da je predvsem najprej prav, da se nekomu, ki zmaga, čestita. Zdaj zelo, rekla, kar od blizu spremljam, kaj se dogaja v Italiji in nenazadnje moj kolega iz poslanske skupine Evropske ljudske stranke, gospod Tajani, naj bi postal tudi zunanji minister. Veliko kolegov se je preselilo zdaj nazaj v Italijo, smo še naprej v stikih, povedo, kaj se dogaja. In bi rekla, da se dogaja veliko, veliko manj od tega, kar levica recimo očita, ne, da sploh ne gre za tako skrajne poglede, da morda je Melonijeva v preteklosti izjavila kaj res neumnih in nepotrebnih besed, pa vendarle bo vodila po oceni tistih, ki bolj poznajo razmere kot jaz, precej desno sredinsko politiko, ker kaj drugega dosti ne bo ostalo. Vendar počakajmo. Jaz nikoli ne želim biti oboževalec nekega kulta osebnosti enega predsednika vlade. Ne? A vam je všeč Trump? Mi ni. Vam je všeč Orban? Mi ni. Ne, so določene dobre stvari, so določene slabe stvari. Upajmo, seveda, da bodo odnosi med Italijo in Slovenijo dobri, da ne bo prišlo do kakšnih zapletov in seveda v tem kontekstu podpiram po moje novo desno-sredinsko italijansko vlado. Se je pa enako zgodilo, nismo omenili, so malce dlje od nas, seveda tudi na Švedskem. A ne? Imajo tudi novo desno-sredinsko vlado in mislim, da je prav, da v Evropi, ki se je zadnje čase nagnila zelo, zelo na levo, za samimi levimi vladami, kjer, poglejte, vse nismo bili sposobni reševati učinkovito krize za krizo, ki je prihajala. Zdaj imajo vse naše sosednje države desne vlade. Tako. In počasi, pogledajte, naslednje leto so volitve v Španiji, desni sredini zelo dobro kaže, tako da lahko, recimo, si obetamo še eno desno sredinsko vlado in mislim, da je to za ravnotežje in za neko normalizacijo Evropske unije dobro. Zelo smo že dolgi in res je bilo zanimivo, bi lahko še nadaljevali, pa bomo zdaj le vendarle zaključili zadnje vprašanje za obe. Če se vrnemo k novemu predsedniku, to nedeljo ga zelo verjetno ali predsednice še ne bomo dobili, zelo gotovo bo potreben drugi krok, pa vendarle, kaj bodo tri prioritete ali pa tri ključni izzivi, s katerimi se bo nov predsednik ali predsednica
moral soočiti, bi se moral soočiti v petletnem mandatu, gospa Novak? Ja, aktualno dogajanje bo zagotovo krojilo tudi odločitve bodočega predsednika. Kot slovenski predsednik ali predsednica pa se mi zdi pomembno, da bo držal neko ravnovesje v družbi, da bodo ljudje imeli občutek in zagotovilo, da je predsednik vseh državljanov, da bo v vseh stvareh iskal tisto, kar je dobro in prav. To je tisto zame največji izziv v politiki. Seveda, izzivi bodo različni, ampak predsednik mora biti tista avtoriteta, ampak to mora sam najprej živeti, ne samo v besedah, in potem mu bodo ljudje tudi verjeli in zaupali. Gospa Tomc? Približno podobno. Ne? Jaz mislim, da je prav, da nadaljuje, da smo realni, da Slovenija vendarle potrebuje še znotraj sebe neko konsolidacijo, pomiritev. Zadnjič sem govorila nedavno tega z enim visokim politikom iz Norveške o situaciji pri njih in pri nas in nekaj mi je padlo v ušesa in sem si zapomnila, on je rekel, pri nas si ljudje zaupajo. Ne? In ko bomo v Sloveniji prišli do tega, da si bodo ljudje tako nasplošno zaupali, potem smo naredili velik korak naprej za Slovenijo. In predsednik, novi predsednik, naj bo tisti, ki bo to zaupanje med ljudmi poskušal udejaniti, no? Naredijo korake k temu, da si bodo ljudje bolj zaupali. Seveda pa jaz pričakujem, ker vem, kaj še vse drugega počne, da bo res en tak odločen, pokončen predstavnik Slovenije v svetu, da bomo na njega ponosni, ne? In da se bo pa, kadar bo pa potrebno na aktualne zadeve oglašal ne preveč, ker ni potrebno, da ima mnenje na vsako stvar, ampak da bo takrat, ko bo prišlo do kakšnih težkih trenutkov v družbi, ne, upajmo, da COVID je vendarle za nami, pa pridejo še kakšne stvari, pa nastopal pred ljudmi kot nekdo, ki pomirja, ki se bo oglasil, ki bo dal ljudem vedeti, da smo sicer v težki situaciji, vendar vidimo izhod in tudi kako. Skratka, te tri stvari, no, bi jaz izpostavila težke naloge. Verjamem, da so danes gledalke in gledalci izvedeli marsikaj novega in da se bodo tudi na račun tega pogovora v nedeljo lažje odločili. Spoštovani gosti, hvala, ker ste prišli in seveda uspešno delo v Evropskem parlamentu še naprej. Hvala. Hvala lepa. Hvala pa tudi vam, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, za pozornost in seveda želim vam čim bolj modro nedeljsko odločitev. Nasvidenje.